Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Slovenija nima predsednika vlade, ima pa Robi Starja Solarja. Vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Robi Star Solar se ima za trenirkarja. Gre sicer za slabšalen izraz za neslovence iz bivših republik nekdanje skupne države. Naš Robi, rojen s srebrno žlico v ustih, nima z njimi seveda nič skupnega, razen morda to, da ga prva konkubina v državi počasi uvaja v ljubljansko ulično modo. Ampak on bi samo tako zelo rad bil in pripadal nekomu. Nam pa ostane, da se tolčemo po glavi, zakaj imamo premijeja, ki se obnaša kot ostareli playboy in zakaj nam življenja kroji odcvetela starleta. Sedaj pa se lotimo 84. oddaje pravljične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali pravosodje v Rasulu, kdo je kriv in kakšen mora biti nov minister oziroma nova ministrica. Ministrica Dominika Švarc Pipan je bila odstopljena, sodniki in tožilci stavkajo, afera sodna stavba in še bi lahko naštevali. Kakšna je prava podoba slovenskega pravosodja in kdo ga lahko reši, nam bo povedala odlična odvetnica, sicer pa naša stalna komentatorica Lucija Šikovec Ušaj. Lucija, dobrodošla v Faktorju. Dober večer, pozdravljen. Lucija, najprej me zanima, kako je zdaj realno stanje slovenskega pravosodja. Je to prava podoba slovenskega pravosodja, ki jo mi zdaj od zunaj gledamo, se pravi stavka tožilcev in sodnikov, odstopljena ministrica, afera sodna stavba? Je to prava podoba slovenskega pravosodja ali je vendarle prava podoba drugačna od te? Torej, slovensko pravosodje je v stanju, kakršna je celotna družba. Tako da to, kar opazujemo, ne odstopa od siceršnjih drugih zdravnikov, drugih podsistemov, ki jih imamo. Bi rekel, da se samih sodiščih, po večini velikih sodiščih, bistveno bolj trudijo, kot je mogoče en vtis v državi. Ampak seveda zakonodaja ni v domeni sodnikov. V domeni sodnikov je pač spoštovanje teh zakonov in zakonodajo imamo katastrofalno. To je po mojem tisto osnovno cokla, bi rekla, da se sploh bi sodilo hitro, učinkovito, predvsem pa pravično in prav, oziroma jaz pravico malo dvomam, ampak vse pravilno. No. Ja. Po pravu, ne? Ja. A dvomiš tudi v to, da se sodi po zakonodaji, za katero sicer praviš, da je grozna? Ne? Veš kaj, torej ni problem samo slovensko pravosodje. Jaz bom rekla, da zadnja inštanca slovenskega pravosodja je Strasbourg. Ne? Ja. In v Strasbourgu zadnje čase smo deležni tega, da množično naše pritožbe letijo v smetnake, če se izrazim tako. Aha. In zakaj? Zakaj? Ja, zakaj? Zaradi forme. Ne? Mislim, jaz zadnjo stvar, ki jo delam, je to, da ko delam pritožbo za Evropsko sodišče, sploh več sebina moje pritožbe ni važna. Važen je font črk, važen je razmak, važen je, kje je podpis stranke, kje je, mislim, če daš da pooblastilo podpis stranke in ne na formular ti vržejo stran. Torej, očitno umetna inteligenca je pač gleda formo in vsa družba je postaja, bi rekla, formalistična, ne pa vsebinska. Ja, to je tako čas v šoli, ne, ker si recimo vsebina 5, oblika pa 3, recimo. To so bili moje spisi. Jaz sem imela 5 pa 1 tudi, no. Aha, oblika je bila vedno šepala, no. Ja. Tako da, veš kaj, mi smo imeli še tiste pisala, da smo jih v črnilo namakali in nekako vedno so bile packe. Tako da, no in to je grozno, ne? Mislim, da zdaj več ni vsebina, ne? Zdaj vsebine ne ocenjujejo, ampak samo še, kako bi rekla, umetniški vtis. Ne? Umetniški vtis je pa, da je tukaj in tukaj razmaka, da je tukaj roba, da je tako številčeno. In to se je iz Evrope zelo hitro prinesel tudi k nam. Ja. Meni je to tako žalostno, da vse hitro se navzamemo vsega slabega. Ne?
A je to mogoče tudi zato, Lucija, ki se bojijo vsebinsko razsojati? Ker verjetno je lažje reči, ne, podpis ni na formularju, zavržemo ali kako. Tako je. To je tudi ustavno sodišče, da je zelo hitro osvojilo. Ne? Uh-huh. In potem, jaz vem, ko so mi rekli, da nisem izkoristila vseh pravnih sredstev v eni zadevi, sem pač prosila, da vljudno prosim, če mi sporočijo, katerega pravnega sredstva, razen bombe, a ne, če je to pravno sredstvo, pa nisem uporabljala. Ni bilo odgovora na to. Skratka, dejansko več noč, mislim, celotna družba stremi samo k nekemu vtisu. Ne? Mm-hmm. Vtis, da je vse urejeno, da ima vse enako formo, da je vse zloženo, ne pa, da je vsebina je resnično postala postranska zgodba. In to so nažalost niti ne na prvi stopni. Na prvi stopni sodniki se srečujejo z ljudmi in so, bi rekla, dosti dojemljivi za te konkretne probleme, se ne ozirajo toliko na formalizem. Ja. Ampak kaj jim potem? Potem jim pa više sodišče razveljavi zaradi ene neumnosti, ne? Mislim, formalistične. Torej, oni gledajo pa samo še spise. Yeah. In ločiti sodnika od človeka se mi zdi tako, kot da bi ločil zdravnika od pacijenta, a ne? Zdaj pa je te bo robot operiral, malo boš doma med tem, ko te bo operiral, a ne? Yeah. Še malo pa ga boš mogel sam voditi, a ne? Ampak smer ni pravilna. Tudi torej Slovenija hitro gre v nepravilne, vedno v nepravilne smeri, ne, uprava gre dosti bolj počas, tako da ni samo Slovenija, je žal kar Evropa kot taka. Ko smo pri tem formalizmu upravo, ne, če tako lahko rečem, predlagam, da se še malo tu pomudiva, ne, zdaj nam lajkom ni jasno, recimo, ne vem, neka obtožnica pade, zato ker je bil pri zahtevi za hišno preiskavo napisan napačen naslov, ne, recimo, ne vem, namesto Vojkova 5 je pisalo Vojkova 4, čeprav je iz vsega jasno, da pač je bilo za katero osebo je to bilo in tako naprej in tako naprej. Zdaj, kako to nam pač analfabetom pravnim to razume, ne? Nikakor. Poglej, vsi vemo za polno nekih stvari, ki je padlo zaradi tako imenovanega nezakonitih pridobljenih dokazov. Uh-huh. Ampak vendarle bi mogli ločiti med tem, da so neki dokazi pridobljeni, ne bom rekla nezakonito, ampak ne čisto v skladu z zakonom, pa je razlika, kot če so sami dokazi, ne? Recimo, da se prisluškuje brez odredbe sodišča. Ne? To razumemo pač, da tak dokaz ni veljav. Ne? Ampak tako. Če pa piše Vojkova 4 namesto Vojkova 5, pa manj tako, razumemo. Ne? Mislim, tukaj bi vendarle morali zaupati večjo samostojnost nekim sodnikom, a ne? Da vendarle presodi. Poglej, jaz po 40 letih bom iskreno povedala, stranko prepoznam, ko pride v mojo pisarno, ali je alkoholik, ali ni, pa ne po vonju. Ne? Yeah. Ampak po načinu hoje, po govoru, po hripavosti, skratka, tukaj je nek kup enih znakov, ki jih prepozna odvetnik, veš, kdo laže. Mislim, tudi če je tvoj, si vse ena, ne? Ali pa nasproten. Yeah. Pri meni ponavad moji nasprotniki. Ampak dejstvo je, da tudi sodniki poznajo ljudi. Ne? Mm-hmm. Ljudje imajo tudi izkušnje, tako kot ti, tako. Ne? Tako kot odvetniki. Ja. In moraš vedeti, da zdaj se snima, se govor, tizga se grem, jaz upam staviti, jaz nisem bila nikoli na višje sodišče, da nikoli ne poslušajo tistih posnetkov. Mm-hmm. Se snima, ampak ni pa zraven posnetka. Ti veš, da ljudje lažejo po vrsti znakov, a ne? Ali zrdi, ali ba čudno gestikulacijo, mimiko. Mm-hmm. Zame je zelo sporno zasliševanje ljudi z maskami, kar je trajalo 2 leti. Ne? Ja, in razumem, ker potem se glih to skrije, o čemer ti zdaj govoriš. Ne? Tako, in mislim, ne vem, če bo kdaj to prišlo na ustavno sodišče, znajo zadeve pasti tako, kot domine. Ne? In to, zakaj sodniku na prvi stopni ne zaupati, ki je vendarle človeka gledal, ki je videl vse tiste vzdihe, pa jeclanje, pa bencanje, ne, ki ga ni v zapisniku, tega ne more biti v zapisniku, ne, to vidiš na obravnavi, govorica telesa, sej ni samo to, ampak vendarle več zaupanja in manj samo formi, ne, ne,
Lej, meni so v eni pritožbi ali v eni sodbi skratka, napisali, da nisem prerekala navedbe na 54. Strani, ne vem kjeri točki, tožbe. Ja. Nisem, zato ker resnično do tja sploh nisem brala. Ja. Ne? Ker če rečem, to ni tako, a ne? To ne pomeni, da se strinjam z vsemi drugimi 54. Stranmi. A ne? Mm. Ampak oni pravi, vsak stavk posebej in potem dobiš vlogo na 50-ih, odgovarjaš na to vlogo na 50-ih in če oni ne odgovorijo na to vlogo, a ne? In to je potem ad infinitum, spisi rastejo in zadeva zgubi vsak smisel. Ne? Na koncu ljudje bi že sprejeli, se poravnali, samo da je konc. Ne? Mislim, in to so te napake, ki jih dela sodstvo. Jaz vidim, da gre več v drugih državah, predvsem v Ameriki, več svobode imajo sodniki pri odločanju, kot imajo pri nas. Pri nas so pa bolj v bistvu formalistično vezani na neka pravila. Ja, mi imamo ta, kako se reče, kontinentalni ali kako že, ne? Pač pravni sistem, ki je različen od anglosaksonskega, ampak tako sem rekel, za pač nas analfabete pravne ali pa laike, je tist bolj, bi rekel, nam blizu ali pa bolj razumljiv, ne? Ker tam vsaj razumeš, za kakšno vsebinsko odločitev je šlo. Ne? Tu pa doskrat ne veš točno, zakaj gre. Ne? Ti pravi, mislim, če vsi vemo, da je Janković govoril s farmacevtko, ne, to je bilo nešto. In da je na koncu pa sodišče tega ne uporabi. Ja. Ampak edino, kar vemo, je to. Vse ostalo je pa domnevno. Vse ostalo si pa domnevamo še zraven. Ne, ampak, a veste, vse v končni fazi tudi ni za človeka, ki je v postopku, ni pravično, da rečejo, da ta dokaz se izloči. Torej, vsi vemo, celotna država imajo dokaze, samo do njih so prišli na čuden način. Torej, je kriv, ampak ne smije se tega uporabiti. To tudi za konc koncu za nekega obdolženca, ki je res nedolžen, ni pošteno. A ne? Ja, absolutno. Ja. Ne? Mislim, ja, povej, kaj imaš, pa bomo videli, ali to uporabljaš oziroma s tem dokažeš neko krivdo. Ne? Ne pa, da bomo tega, da to sicer smo vsi prebrali, ampak tega ne smemo vedeti. Ne? Halo, mislim, to po tukih letih se mi zdi, da je ta sistem resnično zgrešen. Vse jaz lahko razumem začetke, ne? Zakaj, ampak zdaj je šlo pa to preko. Ne? Tisto preko neko določeno normalno mejo. No? Ja, to so dve skrajnosti, recimo, ne? Predne si vzamemo krajši primor, če mene vprašaš. Po eni strani imamo indično sodbo, ne? Na neznanem kraju, v neznanem času, z neznanim človekom se je zgodilo neznano kaznivo dejanje. Ne? Na drugi strani imamo pa prisluhe, ki pa niso dokaz. Ki pa niso dokaz, tako. Ja. V redu, najni gledalke in gledalci malo o tem razmišljajo. Nena Mavit, se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva komentiranjem, kdo lahko reši slovensko pravosodje. Ostanite. Dobrodošli nazaj, z nami je še vedno dolgoletna odvetnica in naša stalna komentatorica Lucija Šikovec-Ušaj. Pogovarjajo pa se o tem, kdo lahko reši slovensko pravosodje. Lucija, nekaj me zanima. Ne? Zdaj, formalno tožilci in sodniki stavkajo zaradi tega, ker vlada ne izpolnjuje oziroma spoštuje odločb ustavnega sodišča. Ampak nisem zasledil, da bi se ustavno sodišče kaj oglasilo zdaj med to stavko ali pa opredelilo do te stavke. Kako ti to komentiraš? Ja, torej mogoče, mislim, je zanimivo vprašanje. Ne? Lahko ugibava, zakaj se niso opredelili do tega, ker namreč to, da se ne spoštuje ustavnih odločb, a ne, je pravilo. Uh-huh. In tudi sodniki, ki zdaj vpijajo na vse načine, da se njihove, te ustavne odločbe v njihovih plačah ne spoštuje, sodijo po zakonih, ki jih je ustavno sodišče ugotovilo neustavno že pred 5-6 leti. Uh-huh. In državni zbor je imel rok recimo 8-9 en let, da spremeni zakonodajo, je ni. Uh-huh. In še vedno torej sodijo ta isti sodniki po zakonu, ki je ugotovljeno celoten neustaven, torej ni v skladu z ustavo, čeprav so vezani na ustavo in jih v tem primeru nič ne moti. Ne? Nič jih ne moti, moti jih pa pri plačah. To je
mačka hipokrizija strani sodišča oziroma sodnikov, ki pa si jo je pravzaprav, če sva čist poštena, si je to sprosil Golob sam. A ne? Mm-hmm. On je prav skupaj z Dominiko priparadiral na pravno fakulteto, a ne? In jim je obljubil plače, vsakmo kar 600 evrov, ne? In potem iz njegovih besed, tako kot jih, hvala Bogu, iz vrste njegovih besed ni bilo nič, a ne? In jih je ziritiral. De, to, a veš, to je tako, kot da otroku obljubaš čokolado, potem je pa ni, pa čaka, a ne, pa mine en praznik, pa drug praznik, enkrat se ti bo vrgo po tleh, ne. Ja, absolutno. In to so sodniki pravzaprav, kako bi rekla, prav morali narediti, a ne, ker jim drugega ni preostalo, ampak jaz pa tukaj vidim neko hipokrizijo, kot sem rekla, namreč mi odvetniki takrat nismo imeli obravnav, kar je za nas finančna zguba, ker mi kakol službo z obravnavami. Zdaj imamo pa maso razpisanih obravnav in moramo prosjačiti, da ne moramo biti na treh koncih ob isti uri. Ne? Skratka, podarili so naše delo do ljudi, od katerih konc koncev živijo, a ne? Yeah. Je žaljivo do njih, do strank, tako ali tako, že čakajo vrsto let. Skratka, nič ni drugače kot v zdravstvu, s tem, da so mogoče v zdravstvu posledice stavke vendarle bolj katastrofalne kot na sodišču. Kakšna zadeva mogoče celo lahko zastara, kar je za kakšnega obdolženca celo dobrodošlo. Da je ustavno sodišče modro tiho, a ne, je verjetno zato, ker je tudi modro tiho pri vseh odločbah, ki se jih ne spoštuje. Oni imajo neko svoje življenje, služijo sami sebi, torej kvaliteta ustavnega sodišča je od samosvojitve države, od leta torej 91, tako padla. Mislim, ko gledam jaz nazaj njihove odložbe, ko se je vzpostavljal v bistvu pravni red nove države, ne? Yeah. Ko so morali s svojimi odložbami zapolniti marsikatero to vrzel zakonodajno, mislim, a veš, mislim, to imaš resnično spoštovanje do takratnih ustavnih sodnikov. Yeah. To so bila odložbe, ki so lahko, mislim, učli za torej študijsko gradivo, ko zdaj prebereš te odločbe, mislim, se ne verjameš, ne? Mislim, resnično ne verjameš, da ne bi bili, vem, da so tam strokovni sodelavci, ki jim pišejo, vem, da se v glavnem prevajajo sodbe tujih ustavnih sodišč, se samo v teh zadevah odloča, ker imamo že kakšen judikat iz Nemčije, pa iz Francije, pa tako naprej, ne? Ampak pravzaprav je ena revščina, ne? Revščina in jezikovna revščina in, bi rekla, strokovna revščina, to, kar je danes. Ne? Tako da mene, jaz si rečem, bodo rajš tih, pa dejte na mir. Ne? Mislim, dej, pri teh letih sem že v tej fazi, a veš, neka distanca cinična in kaj pa ne bi rekla, spoštujte naše odložbe, ampak a veš, koliko je teh odložb, ki jih nobeden ne spoštuje, ne ja, samo so, ne, torej, morajo biti kar tih, ne. Preden se vrneva k temu vprašanju plač, Lucija, me še tole zanima, ko si ti razlagaš, recimo, da sodniki in tožilci stavkajo istočasno? Jaz moram priznati, se ne spomnim, no, da bi imeli tako stavko v pravosodju, kjer stavkajo sodniki in tožilci. Ne, se to nikoli ni bilo tega. Razen bila je tako imenovana bela stavka, se smo mi približno vedeli, ne, kde imajo neke želje. Ne. Kdo stavka, pa kdo ne. Ja, tako. Ja. Ne. Plače so pa niso nizke. Ne? Mislim, jaz to bom rekla, da vendarle s tem, ko se napreduje, sodniki prihajajo do zelo lepih in spodobnih plač. Ne? Na prvi stopni so pa prej nizke kot visoke, ampak ne verjamem, da je pri njih motivacija za delo plača. No, to hočem reči, da bi delali enako počasi ali enako hitro, ne glede na to, kako so plačani. Ker to je stvar, ki jo ti nosiš v sebi. Ne? Ali si ti delavan ali pa nisi. Ne? Mislim, tako da ne bi rekla, da so ravno reveži, da so na dnu lestvice, ampak vendarle pa bi si zaslužili tudi višjo plačo. No? Tako bom rekla. Ampak zdaj, apropo teh plač, Lucija, ne? Zdaj, takrat, ko je prišla ta novica, ne, da je Robert Golob alias Robi Star Solar, ne, obljubil 600 evrov neto po glavi več vsakmu pa roka, ne? Jaz, ko sem to slišal, ti moram priznati, pač, da
da sem rekel, to je nora ideja, to je neizvedljivo. To je neizvedljivo, ja. Ampak tam, recimo, nihče v tisti dvorani ni dvignil roke, ne? Pa ti že sama omenila, takratna pravosodna ministrica do včerajšnje, tako rekoč, ne? Doktorica pravnih znanosti Dominika Švarc-Pipan sedela v prvi vrsti, ne? Ministrica, mislim, da za javno upravo, tudi takratna še, tudi ni več, ne? Zanimivo. Noben ga ni več, samo še Robi Star je ostal. Tudi sedela v prvi vrsti in vsi tisti sodniki, ki so tam bili, ne, in nihče ni dvignil roke, pa rekel, posluš, pa ne mogoče. Je ena sodnica se uglasila. Ena sodnica se je uglasila. Ni iz Ljubljane, ne. Ni iz Ljubljane, ja. Ja. Ne, vsi so ploskali, ne, in se jim je zdelo fajn. Se komu se ne bi, 600 evrov. Sluši, mislim, jaz ne vem, po glavi ne to več, ampak vse en, ne, in ti je jasno, da to, natalajo, ja, no, pa mislim, da to, tudi če bi pravno šlo skozi, pa jasno, da ne gre, ja. Je to nemogoče, ne. Poleg vsega, jaz bi rekla, mogoče, če bi zdaj on odprl, ali veš, svoj tošel, ne, pa bi šel, pa bi vsak mu dal 600 evrov. Ja. Ne, mislim, edino na ta način, pa še to moramo reči, da verjetno bi rekel, da ni sprejemljivo. Ne. To bi kaj odprl naklepa, bi naše tošle. Ne. Ja, kaj ima za bregom? Ja. Ja, tako da, ne, to so te neumnosti, ki jih na žalost... A veš, ko ti gre jezik hitreje, kot misli, sej se nam to sem zgodi. Ti moram reči, Lucija, da nas so v šoli, pa nisem pravnik po izobrazbi, so učili, da nepoznavanje prava škoduje. Ampak vidim, da to velja za vse, razen recimo, ne vem, za župana Ljubljane, pa predsednika vlade, če je to pravo. Ne? Ker pri teh dveh pa to ne drži. Ne? Ja, rečva za pozitivno Slovenijo. Je to pozitivna Slovenija. Mogoče, ja, za pozitivno Slovenijo ne drži, za druge pa drži. Ne. Drži. Ne, je to žalostno, da se ni prej pozanimal. Kar se tiče ministrice Švarc-Pipanove, pa mislim, da ona ni doktor pravnih znanosti. Če se namotam, je doktorat nima na pravnih fakulteti. Ti bom pa jaz povedala, da pa so mi njeni kolegi iz fakultete rekli, da je bila resnično zelo dobra študentka. Uh-huh. Tako da kot študentko so jo visoko, torej ne ja, samo dorad višine, ampak... Verjetno tudi v Hagu, ne, na Haškem sodišču ne bi mogla delati, če ne bi bila sposobna. Zato se mi zdi še bolj na nek način pač, ko bi rekel, slabo, ne, da pa, ko je pa njen šef, predsednik vlade, neko tako nebulozo tam spusti v eter, ne, ne zmore odreagirati, ker se boš spomnila, Lucija, da so še kar ne 3 tedne potem iskali neke pravno telovadbo, kako bi to bilo možno zapakirati. Pol so šele obupali pa rekli, da to ne gre. Sem let, ona je imela tudi z Jankovičem tisto, ki je bilo to na uroku. Ja, objem na Orlah. Ja. Ja, ona ima te spontane, ne, to je pač... Kaj, mislim, jaz sem tolerantna do teh zdrsov, no, bom tako rekla, mm-hmm. kar se tiče nje, ne, mislim, kakorkoli padla na to, mislim, skratka, bodva realna, vlada, ki je, a ne, ni dorasla, ne, ni dorasla, no to, takrat sem jaz mislila, da bi bil čas, da odstopi. To je še Robijo narodno, pa še on stran gleda. Ja, ne, mislim, ampak... Ni, ne, šlo je vse preko, ne, mislim, a veš, in dejansko niso dorasli funkciji, mislim, se ne moreš, a veš, jaz se čudim temu, kaj je to maljevac, ne, kot se je človek vzel in si upa biti minister, a razumeš, mislim, hlo, mislim, a veš, če bi meni rekel, a grem na ministrstvo, ne bi si upala jaz tega dela prevzeti, a veš, mislim, se nimam pojma, ne, ne moreš kar iti brez nekega pojma na biti minister, ki se fajn sliš. Mislim, in to se mi zdi, da so te se prav napavrkvali na ta način, ne. Kada gdemo, ne, mislim... Ja. Kako ti je rekel Lojze Peterle, zdaj že dolga leta nazaj, ne. Če bo špičaš, to bo je vile, ne. Tako, če bo ploščata, pa lopata. Pa lopata, ja. No, mislim, nekak ni imel srečne roke Golob z ministri. Resnično je ni imel, ja. Ne. Ker so zdaj pri Dominiki Švarc-Pipan na nek način. Ne? Zdaj ta afera sodna stavba. Zdaj, verjetno v tem ni dileme, Lucija, da pač prostorska stiska v pravosodju je prisotna. Ne? Jaz se spomnim tistih prispevkov, ki so bili na nacionalni televiziji. Ne? Temu skoraj ne moreš reči sodišče v nekaterih primerih. Kaj se strinješ? Se strinjam. Ampak ne bom razumela, bil je
mislim, bil je projekt še za časa ministra Šturma, ob železnici, tam, kjer je Masarykovi, a ne, kjer je parkirišče, tisto gramozasto, ne vem kaj bo zdaj, kakšna trgovina, predpostavljam. Res, da smo se tudi odvetniki mečken uprli temu, ker se nam je zdel degradacija ogleda sodišča, a ne, na da način, na, da ga na daš na Eisenbahno. Tako, ja, ne, mislim, potem, res, da nekako na železnici se veš, tam je bila kinosloga, pa tako, mislim, ni neka lokacija bila. Danes vidiš, da je to očitno top lokacija. Potem je bilo za Bežigradom, kjer je bila vojašnica, lokacija in spovedno so bili že neki natečaji in projekti in gradbena dovoljenja in potem je kar nekaj vse skupaj poniktalo, nimam pojma kako oziroma zakaj, kako si lahko predstavljam. Ampak sodišče bi moralo ostati v centru mesta. Imam eno izkušnjo, ko sem bila kot mlada odvetnica, kot priča vabljena v Amsterdam. Yeah. Imeli so novo sodišče, res tako, to je bilo vse v krom pa steklo, ne? To je bilo tam leta 1991-1992. In sem potem sodnikom klepetala in se ga vprašala, kako je to lepa stavba, pa kako je to, in je rekel, da iskreno pove, da je bistveno slabše kot v stari, ker so ljudje imeli nek rešpekt, neko spoštovanje do tiste zgradbe, a ne? Da ta nova steklena brez duše hiša pa definitivno je znižala ugled sodišča na splošno. Ne? In s to vednostjo sem jaz tudi te njihove poskuse zgradne novega sodišča gledala. In mislim, da bi lahko po centru Ljubljane kupili, vem, da je bila zdaj v tem kompletu na prodaj tudi metalka. Se ne, da bi bila metalka zdaj nekaj, ne? Razumem, ja. Ne, pa vendar ima lokacijo v sklopu nekega centra sodišč, ne? In zakaj niso zbrali metalke, recimo, ali pa zakaj ne preselijo že enkrat ministrstva za notranje zadeve? Sej, v Ljubljani bi se najdele primerne stavbe. Ja, to bi bila najbolj elegantna rešitev, recimo. Ja. Če daleč ne bi bilo potem iz resorja do sodišča. Ja, mislim, ti moraš tudi vedeti, da tukaj v centru Ljubljane nas je tisoč, ali pa rečemo, da nas je recimo 600 odvetnikov slovenskih ima tukaj pisarne, ne? Kar pomeni, da se bi vseh 600 odvetnikov mogli, ne vem, natrpati na Litijsko. Ne? A veš, mi hodimo, mi ne moramo biti daleč od sodišča, ker greš na obravnavo, greš nazaj v pisarno delati, greš nazaj na obravnavo in to večkrat na dan ponoviš. A ne? In zato moraš biti zraven sodišča. Mislim, to bi bilo, kar bi pomenilo, da so tudi poslovni prostori v centru zgubili ceno. Mislim, to ima za sabo vrsto posledic. Ne? Ja, te odločitve niso tako ad hoc. Ne? Ampak zdaj ta konkreten postopek, Lucija. Ne? A ti verjameš zdaj že bivši ministrici, no? Pač ali pa ministrici v odstopu, moram tako reči, Dominiki Švarc-Pipan, ko ona pravi, da ona pri največji investiciji v zadnjih 10 letih na področju pravosodja, ne, praktično nič ni vedla, ker so jo vsi ti neki zlobni tam uradniki, ne, skorumpirani baje, so jo pač zavedli in zamolčali stvari, jo prinesli okrog, naplahtali in tako naprej. Če nič ni vedla, mislim, veš kaj, težko se odločam, kaj je hujš, ne? Ja. Ali to, da ni nič vedla in ji tle verjamem, ali da je vedla, pač ne verjamem, da ni vedla. Pa je zdaj pozabila, ja. Pa je naredila tako katastrofalno napako. Prvič, meni je bilo tako jasno, da upravno sodišče ne čuti nobene potrebe, da bi se selilo. Nobeden od večine državljanov nima pojma, ki je upravno sodišče. Ja, to je res. Jaz slučajno vem, ker sem bil svoj čas državni uradnik, ampak drugač pa tudi ne bi vedel. Ja, no, mislim, to je tam za tistim, kaj, ob na dolgem mostu, skratka, ne? Ja, za ovinkom. Ja, tudi, ne, in ker nimajo obravnav, praktično imajo zelo malo obravnav, njihove odložbe so presenetljivo dobre, veš, upravno sodišče, jaz moram reči, daleč ne bolj cenem. In tam v miru Božjem ždijo in so čisto sami sabo zadovoljni in delajo dobro. In ne verjamem, da bi se oni z veseljem zdaj preselili na Litijsko, ki je tudi hrupna. Ne? Tukaj so oddaljeni od Tržaške, torej pred njimi je še ena vrsta teh poslovnih zgradb,
če se ne motim. Litijska je pa bistveno, mislim, bolj hrupna ulica kot taka, cesta kot taka in, in ne verjamem, da bi bili srečni tam na Litijski. Tako da ta del, da se je šlo za upravno sodišče, ne bi kupila. Da bi da delovno in socialno sodišče imata katastrofalno. Mislim, to, to socialno sodišče imaš za RTV-jem na Komenskega, v drugem nadstropju, da veš, ne veš, kam si prišel. Res, da je to sodišče, ne, nikakor ne. Ne. Mislim, neka usporednica bi lahko rekel človek med stanjem uveljavljanja, ne, socialnih pa delovskih pravic pod nas pa tem, kako je sodišče, kjer jih kot šipkejša stranka uveljavljaš. Ja, no tole je delovno sodišče, ne, del tega delovnega in socialnega, delovno na Resljevi. Tukaj je, bi rekla, boljš razen to, da recimo na dvigalu piše, da je vstop v dvigalo dovoljen samo zaposlenim. Aha. Zdaj ne vem, to pomeni, da nezaposleni nasplošno ne smejo gor, ampak tudi mi, odvetniki, moramo pešačati, za zdravje je poskrbljeno, ne? Ker je dvigalo, ne vem, očitno samo za sodišče, ne vem. Ja, očitno. Ja, zelo čuden. Potem je, ne, se, a veš, Ljubljana je res zabavna, no? Kar se sodiš tiše. Tako da razprašeno je povsod, a veš, kjer... Res je to neprimerno, pa dober Ljubljanč, mislim, odvetniki se že znajdemo, kam moramo iti, ne? Ja, ja. Ampak stranke pa kar begajo malo, ne? Ljudje ne vejo, ja, ker sama stavba sicer, ne, je, ta, je pač tako, kako mora biti, kako ti praviš, je impresivna, ne? To imaš res občutek, da tam se nekaj dogaja. Viš kaj, tukaj se vprašam jaz nekaj. Vrhovno sodišče, ki nima stika z ljudmi, a ne? Ki je povsem izolirano, kaj oni delajo v centru Ljubljane. Oni bili pa res lahko tudi na Litijski, ali pa v BTC-ju, povsem vseeno. Ne? In bi se to sodišče bistveno bolj sprostilo. Ne? Tako da ta stavba, ki je bila zidana kot sodišče in za sodišče, bi se lahko bolj pametno uporabila. Še eno temo moramo načeti, Lucija, sodne cenilce, ne? Zdaj v tej zgodbi pač te nesrečne stavbe, ne? Se veliko pogovarjamo tudi o sodnih cenilcih, ne? Pač o tej cenitvi, ki je bila narejena, je ustrezna ali ni ustrezna, zdaj je bila naročena nova in tako naprej. Vmes smo zvedeli, da se je kvadratura povečala, ne? Tako da, vprašanje, kaj bo, če bo naslednja sodna cenitev še više od prve, ampak o tem se bova takrat pogovarjala, ko jo bomo dobili. Predlog je strani tvojega kolega odvetnika Blaža Kovačiča Mlinarja, da bi sodne cenilce zbirali po tem naravnem vrstnem redu, tako kot recimo sodnike, ne? Se pravi, tiskaj na vrsti mu je dodeljena zadeva. Kaj ti meniš? Ne, jaz sem proti temu. Zato, ker so cenilci, imaš dobre in imaš slabe. Imaš poštene in imaš, ali imaš nepoštene. A to sodniki vejo, kjeri so pošteni pa nepošteni, ali kako to vejo? Veš, kako je pri zdaj bom tako rekla, večina izvedencev so radi izvedenci, ker je to zelo dobro plačano. Ne? Pa da govorim zdaj o gradbenih izvedencih, ne? Ampak da splošno o izvedencih. Sicer pa, kadar se postavlja izvedenec, se morate obe stranki strinjati s tem izvedencem, ne? Yeah. Ko recimo sodnik reče, bom postavil izvedenca, a imate kakšnega ne predlagate, ne? Torej, in takrat imaš priložnost vse te, ki ti grejo na živce strahovito, a ne? Brez nekih težkih argumentov odklont. In dokler se stranki pravzaprav ne strinja, ta sodišče ne postavi izvedenca. Ne? Tako da ne vidim nobene potrebe potem, da bi jih ali žrebali, ali šli po nekem vrstnem redu, ker nabašaš ravno na tizga, ki ga ne, organsko recimo ne preneseš, a ne? Ali pa na enega, ki je nepošten, za katerega veš, da je nepošten. Tako pa je neko varovalo v tem, da imaš možnost da lahko zavrneš brez, brez argumentov. Ne tega pa ne želim. A ne? Sem z njim v sporu, konc. Ne? Tako da tle se ne strinjam s tem, da bi kar tako poslep. Mislim, še sodnika bi jaz rekel, da bi se mogle stranke same zbrati, ali pa oba odvetnika, bi bilo bolj pravično, ne, kakor da preleti spis krh enmu. Ne. Tako da, ne, to s tem kolegom, mislim, se veliko z njim strinjam, no tukaj pa ne. No. Razumem. Zdaj, Lucija, ne,
premijer Golob zdaj predlaga Andrejo Katič, pravi, da zaradi preteklih izkušenj za pravosodno ministrico. Zdaj, kaj je tu na nek način nenavadno, da ne rečemo bizarno, ne? Andreja Katič je že bila ministrica za pravosodje v vladi Marjana Šarca, takrat je bila Dominika Švarc Pipan, njena državna sekretarka, in socialni demokrati so najprej predlagali Andrejo Katič Robertu Golobu, ko je on sestavljal svojo vlado, pa je zavrnil in je raje vzel Dominiko Švarc Pipan, ne? Na njegovo ustrajanje so potem njo predlagali za ministrico, zdaj je ta odstopila oziroma bila odstopljena, vrača se Katičeva. Kaj nam to pove, Lucija? To nam pove to, da nima, da nima nobenega bazena kadrov, a ne? Mm-hmm. Nam pove, da je v stiski, nam pove, da si izbira ženske, ker med njimi očitno je petelin, ne? Mislim, pa ne bom rekel zdaj, da so ministrice kure, a ne? Yeah. Ampak je on petelin na gnoju na tej vladi. In to, da si izbiraš resnično... Se vse lušta tak ženski zborček, ne, mislim, ampak vendarle imamo državo, ne, mislim, se to ni nek, da vem, nek kleklarski krožek, zdaj, da bojo vse tam kleklale in... Ja, čeprav včasih nastaja tako vtis. Ja, tako vtis, samo nismo pa še izdelka videli, ne. To je res, pri kleklenju pa na koncu tudi kaj nastaja. Men, pa sam kleklejo. Jaz sem ženska, ne. Nimam, Bog pomaga, jaz imam rada ženske, hočem reči. Ja, ne vem, jaz si, cenem, ste ženske lahko šovinistke? Veš, kaj so določene posle, jaz mislim, da nujno potrebujejo moško roko. In kar se tiče ministrstva za pravosodje, bi rekla, da je bila mogoče Meta Zupančič kot ženska ena boljših ministric, da je bil Rajko Pirnat, ki je bil prvi minister, je bil pa daleč, daleč najboljši minister za pravosodje. Tako da vse ostalo je bilo potem Šturm, je bil mogoče benigen, bom rekla, oziroma benevolenten, ampak se je bolj ukvarjal z drugimi, ne sodstvom, ne, sebi pravosodje ima pač veliko drugih zadev za urejati. Ja, seveda, ja. Sodstvo mu ni ležalo, ni maral niti odvetnikov, niti sodnikov, to se mu je videlo in z nami se ni hotel ukvarjati, ne. Aha. Tako da, lej, nam se tarife, noben minister noče dvigati odvetniške tarife, mi imamo že 30 let tako enako odvetniško tarifo. Ja, skratka, ženske se pa sploh niso izkazale. Ja, morate začeti stavkati, Lucija, vidiš. Ne? Ja, to jaz že skozi predlagam, ne, kolegom odvetnikom, da bi stavkali, ne. Ampak, se pravim, meni se zdi, da mogoče so določene funkcije, kjer bi moral biti, bi se mogli malo moške kvote upoštevati. Razumem, ja. Ne. Če to pride iz tvojih ust, tudi glede na tvoj status pa izkušnje, pa tako naprej, gotovo stoji. Ampak, Lucija, približno minuto časa še mava. Zdaj, Katičeva kot nova, stara ministrica, kakor hoče že to vzeti, kaj recimo more storiti po tvoje, da nek ta minimum izpolni? Kaj lahko stori v teh parih letih, koliko je še mandata? Kaj mora storiti? Glede boš, da pusti stvari, ne. In moj najboljši nasvet je, ne, ničesar ne stori. Ne diraj, praviš pa. Ne, zato, ker ti moraš vedeti, sodstvo je ogromna zadeva, ne. Mislim, to ni nekaj, kar bi ti lahko parcialno delal, ampak moraš vedeti, koliko tisoč ljudi je tukaj zaposlenih in da tukaj premakniti neko zadevo pomeni, da se ruši že ustaljen red. Ne? Tako da, glede na to, da gotovo ne bo spaljala vsega, a ne? Boljš, da ne spele ničesar, ker potem ne, da teče tako, kot teče, še ni najslabše. Bi pa rekel, da sem prebrala intervju z pravosodnim ministrom Avstrije. Yeah. Mislim, da je bilo v Reporterju, ne vem. In on je dal par napotkov, čeprav so malo hecni. On je rekel, da nove sodnike so pobirali s tem, da so študente probali animirati za sodnike na fakultetah, pa so potem zbrali sodnike med odvetniki. In to se mi zdi pravilna pot. A ne? Sodniki se bi morali nabirati iz odvetništva, da pridejo kako bi rekla, kadri, naučeni, ne, tako da... Razumem. V redu, Lucija Šikovec Ušaj, najlepša hvala za tvoje današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kdo lahko reši slovensko pravosodje, že 992. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali izguba suverenosti. Je Slovenija sploh še suverena? Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite.
ni vseeno, kdo kaj reče.